Med starejšimi mladinci je konkurenca zelo izenačena, pa tudi število parov je bilo največje. Nuša Črnko je s soplesalcem Žigo Tanteglom zasedla tretje mesto, enako kot na standardu. Hvala, Žigo Nuša. Drugo uvrščena Jure Bergant in Ana Mesec sta bila nad uvrstitvijo presenečena, pa čeprav sta druga tudi v standardnih plesih. Aktualna državna prvaka v standardu sta zmagala tudi v letenju. Marcel Vodenik in Naja Dolenci iz plesnega kluba Pingi. Naja se vedla padla v oči tudi za voljo živo zelene obleke v finalu. Dobro trenirala, dobro pripravljena. Pol pa dobro plesati, pa vidimo, kak je bil rezultat. Kakšen dan je bil danes, Marcel? Ja, dober, pač, kot se vidi. Mislim, tudi to plesno, vse to, dobro počutje, vse super. Na šesto mesto. Se vse poklopilo, kar ste načrtovali? Ja, mislim, da je bilo vse ok, tako sva se zmenila, tako sva pač pričakovano odplesala, pač hotla sva odplesati najboljše, tako sva mi dva bila pripravljena, tako sva natrenirala, tako da mislim, da nam je uspelo to tudi doseči. Da so seniori v ednini, smo že navajeni. Ena in edina, Marko in Natja Orehek iz plesnega kluba Miki, sta državna prvaka. Mi dva skozi trenirava, ne glede na to, kakršne pol tekmajo, ni problema. Vi pa hodite tudi na tekmovanje v tujino? Na Hrvaško sva hodila, ja. Kaj pa zdaj? Ja, zdaj bova zveda mogla, zato ker v Sloveniji ni mednarodnih tekem in bova sam midva prihava iz vrst družabnega plesa in veva, kje so najne meje, tako da počas bo tudi zašla. Kam pa recimo? Recimo Italija, Avstrija. Nekje tu, nekje tu blizu. Ja, ja, tu v bližini. Že omenjene uvrstitvene špekulacije so seveda najbolj zanimive v članskem finalu, kdo bo na vrhu in kdo pod njim. Kristjan Burazar in Martina Plohel iz plesnega kluba Urška sta stopila na tretjo stopničko. Nisva sploh se obremenjevala z rezultatom, nekako se osredotočala na ples, čim boljš odplesala. Prišla sva glih iz priprave v Italiji, tako da sva bila super pripravljena in mislim, da se je to videli na parketu. Ja, v bistvu po rezultatih sodeč bi se lahko reklo, da sva pričakovala rezultat. Ampak vsakega rezultata se razveseliva, tudi poraz vzameva kot eno stopničko bližje zmagi v prihodnosti. Je pa res, da zmere prideva na tekmovanje zmagat. Tudi če to kdaj ni, na primer, realen cilj, ampak to je pač nek najin moto, najina želja pokazati to ljubezen pa žar na parketu. Ne? Danes ste bila tudi v dvojni vlogi kot tekmovalce in kot pedagoga. Potem, kdaj dela srce bolj intenzivno? No, jaz mislim, da kot pedagog je dosti težje. Kot trener, pedagog, ko imaš svoje pare, je težje, zaradi tega, ker si nekako bolj vključen v to, kaj oni počnejo, način, kako plešejo in te nekako, če so oni razočarani, pa tebe to dost bolj prizadane. Ne? Ampak mislim, da so bili kar zadovoljni vsi z rezultati danes. Pa vidva tudi? Zelo zadovoljna, ja. Še en, ja. Ja, lepo sva odplesala, vesela sva, da sta bila tudi moj brat in Tatjana tukaj, kar nama je dalo še posebno voljo in žar, pa starši in vsi ostali prijatelji. Razglasitev drugega mesta je seveda veselje za prvo uvrščenega. Že pred tekmovanjem se je govorilo, da je sodniški panel naklonjen novemu državnemu prvaku. Mihi Vodičarju in Nadi Bičkovi iz plesnega kluba Pingi, ki sta bila zmage neznansko vesela. The best, super, odlično. Ja, dan je bil danes od začetka do konca, je bil po načrtih in sva vesela, no, da nam je uspela pokazati to, kar sva za kar sva trdo delala in trdo trenirala. Še kaj dodamo? Ja, vesela sem, da nam je uspel, je res fajn konkurenca. Tako da sem srečna. Okay. Drugo vršena Damir in Anja sta nekoliko užaljena oziroma razočarana, ampak to je pri vas tudi del posla, da tako rečemo, ne?
Ja, treba je znati izgubiti. Tudi velika sta bila veliko krat v tej vlogi? Velika sem bila v tej vlogi, plus velika ti to lahko tudi pomaga. Ne? Nama očitno je. Tako da vsake tog časa plesalc rab eno tako opozorilo, ne, da mogoče lahko kaj v drugo smer naredi, mogoče kaj spremeni. In ni se treba vedno ozirati na to, včasih se pa dobro. Se je že kaj novega s državljanstvom? Nazadnje, prej smo se pred mesecem dni pogovarjali. Ne boste verjeli, ampak nazadnje, ki sem vam povedala, čez par dni sem dobila zavrnuto. Tako da, zdaj sem tudi poslala naprej, kako se temu reči, pritožbo, tako da upam na pozitiven odgovor, če pa ne, bom pa probala še in še veliko krat, dokler mi ne rata, ker imam v planu ostati v Sloveniji, super me tukaj tudi se vidim naprej svoje življenje tle, tako da upam, da bojo popustili. Velika poraženca prvenstva pa sta bila Damir Halužan in Ana Mašić iz športnega društva Roli, ki sta zmagala v sambi in rumbi, v ostalih treh plesih pa sta ju premagala Miha in Nadja. Ana se je na plesišču pojavila s popolnoma novim videzom, a to ni bilo dovolj za obranitev naslova državnega prvaka. Dobiva pohvale od samih ljudi, ki nekaj veljajo v tem plesnem svetu, mi nagrava svojo pot. Takšne ovirice naj ne bojo vrgle iz tira in lahko samo rečeva, da so si danes plunili v svojo juho, ne v najino. Ana? Ja, odplesla sem res dobro. Jaz sem zadovoljna z najinim plesom s sabo, z Damirjem, vedno. Tako da mislim, da se moramo dokazovati še naprej, tako kot sva se do zdaj navajena z teh stvari. Sigurno naj ne bo vrgo stira. In upava, da bova tudi dober primer tistim parom, ki še grizejo in še ne pridejo do vrha in tudi dobivajo svoje osnovne in pace in bo dokazala, da je treba samo iti dalje in delati najboljše in veriti v sebe in vse bo prišlo. Damir, ali je res, da sta zapustila Fredija Novaka? Zapustila sva njegove prostore, trenirava zdaj sama dva. Sicer pa še vedno sodelujeva z Danielo, Daniela še vedno naju trenira, še vedno jemljava ure z njo. Vse ostalo je ostalo v takšnem redu, kot je bilo. Vse, kar sva rabila zdaj ta trenutek, da greva nekam na svoje, da trenirava res to, kar je prav in ne to, kar bi želeli nekateri videti na plesišču. Kaj pa je, ki pa imate zdaj ta mir? Ena plesna šola obstaja, se reče Dance Floor. Sicer nima latinsko-ameriških standardnih plesov, ima predvsem hip-hop, salso in takšne stvari. Tako da tam ima samo prostor za trenirati, najemamo dvorano in jo uporabljava. Ana in Damir sta že naslednji dan po prvenstvu tudi podala pisno izjavo, da bosta prenehala tekmovati v okviru VDSF in da Slovenije ne bosta zastopala ne na evropskem in ne na svetovnem prvenstvu, kot tudi ne na World Dance Sport Games. Prehajata namreč v plesno zvezo VDC, ki dovoljuje tekmovanje na angleških tekmah. Za komentar, kaj se dogaja s parom Halužan Mašić, smo povprašali kar direktno Fredija Novaka, zdaj že njunega bivšega trenerja. Pač takšna situacija je na svetu, da so ljudje malo razočarani nad vsem, kar se dogaja. In ni samo Damir zapustil, zapustil je tudi Juri Batagel, zapustil je tudi Peter Majzen s plesavkami in Damir je očitno šel z njimi. Takšno je življenje. Kam konkretno, zakaj so te zdaj zapustili, kaj to pomeni? Jaz dobesedno ne vem, kaj je od zadaj, zakaj se to dogaja, ampak moj tak sum ali pa nagađanje, ko se temu reče, je, da nočejo biti več z nama, z Danielo, zato, ker so mi dva kritično do dogajanj v svetu in mislijo, da imajo zaradi tega negativne točke na obeh stranih v WDC-ju in v WDSF-u. Kaj se bo zgodilo na skupščini, si lahko malo Nostradamus napoveš, se bodo zgodile spremembe ali misliš, da se bo utečena zadeva končala? No, jaz mislim, da so ti ljudje, ki bi radi spremembe, optimisti, zato ker jaz ne vidim, kaj bi se lahko spremenilo. Ne? Vsi mislijo, da tam nekdo en denar nekam jemlja ali pa nekam daje, ne?
Vse je bila revizija in se je čist jasno pokazalo, mislim, jaz tako ali tako nimam nobene funkcije in ničesar, ne. Jaz mislim, da bi vsak moral pri sebi pogledati najprej, a on naredi svoj maksimum in doprinese tist maksimalno za našo plesno zvezo ali ne. Ne. Če bo zamenjali, če se bo zgodilo, da bo zamenjano predsedstvo ali pa funkcionarji, jaz ne vidim, da bo nič kaj, ne more biti nič boljš. Ne. Tudi v sekciji standardnih in latinsko-ameriških plesov, ne. Meni je edin žal, da niso pari VDC-ja priznani, enakovredni. Ne, mislim, da se tam dela brezvezna razlika. Zato imam tudi jaz ene pač te probleme, ki jih imamo, ampak tudi če bo, ne, 100 tisoč evrov je 100 tisoč evrov. Ne moreš Če pa mislijo, da so tako dobri, ne, pa naj iz teh 100 tisoč naredijo milijon evrov, pa bomo pa vsi voljati, tako je rabimo skupščine. Oceno prvenstva pa je podala ena od sodnic, in sicer Katarina Venturini, ki je bila zelo zadovoljna z organizacijo prvenstva. Pohvale vsem organizatorjem, zbravo, plesnemu klubu Miki. Plesanje, če pa komentiram, plesanje z vidika sodnika. Sodnik ima zelo malo časa, da se odloči, a je en par pred drugim oziroma kam bi postavil kakšen par. In moram povedati, da je bila težka odločitev v vseh kategorijah. Mogoče pri mlajših malo manj, ker je mogoče mečkan manj pomembno, a ne, kot pa pri najstarejši, to se pravi članski kategoriji. Je pa, mislim, to dokazuje, da je kvaliteta zelo visoka in da so pari blizu. In dobro je, da je veliko sodnikov, to spravi dobro, da je bilo nocoj 7 sodnikov, in vsak po svoje vidi in potem rezultat pride ven kakšen, verjetno kot mora biti. Lahko še en komentar na situacijo, ki se zdaj le dogaja, nekako konec meseca bo skupščina plesne zveze, napovedujejo vse spremembe, kam so vaše misli usmerjene? Ja, zagotovo so spremembe dobre. Kaj ne rečem? Moram povedati, da politično v plesni zvezi nisem tako globoko, da bi lahko komentirala eno ali drugo stran. Sem pa zagotovo za stroko, da se stroko pelje v pravem smislu naprej. Vse plesne oči so uprte v dogajanje 25. marca, ko se bo na letni skupščini odločalo o novem predsedniku plesne zveze. Aktualni Drago Šulek ali nov kandidat Smiljan Mekica, to je sedaj vprašanje. Odgovor izveste kmalu. Vabljeni v našo družbo ponovno čez 14 dni. Parada plesa, ker je dan brez plesa izgubljen dan. Lep plesni živjo.